pozdravljeni na Bruto domačem podcastu na Ekonomsko-poslovni fakulteti. Tukaj govorimo odkrito, aktualno in neposredno o poslu, ekonomiji in o prihodnosti. Moje ime je Manja Pavko in danes vam oglašamo iz take posebne epizode podcasta. Prvič namreč snemamo v živo in pred nami so poslušalci. Prav tako pa današnja epizoda podcasta nastaja v sklopu dogodka Digitalni baz na Ekonomsko-poslovni fakulteti. Z nami danes sedite dva izjemna sogovorca, Sabina Sobočan in Toni Balažič. Toni Balažič je predsednik Združenja Alumni EPF, ki ga poznamo tudi iz čel mnogih uprav, Mercatorja, Fructala, Žita ter tudi skupine Panvita. Sabina Sobočan pa je direktorica podjetja Varis Lendova in uspešno vodi eno vodilnih evropskih podjetij na področju gotovih kopalnic. Prav tako pa je nagrajenka, menedžerka leta 2022, zavzema se za vključujoče vodenje in enakosti v menedžmentu. Danes bomo govorili predvsem o digitalizaciji, ampak predvsem o digitalizaciji, kako se le-ta odraža na delovna mesta in pa na prihodnost študentov. Tako morda še v času akademskega šolanja ali pa potem, ko bomo prešli na trg dela. Tako da predlagam, da kar začnemo. Začeli bi morda malo o ne toliko sami digitalizaciji, ampak o digitalni pismenosti, ki je skoraj da kot nek nov pojem dan danes. In me zanima iz vaših izkušenj, Toni, katere digitalne veščine bi rekli, da že dan danes postajajo oziroma so digitalna pismenost? Mislim, mi seveda živimo v digitalnem času in smo priča neke oblike nove revolucije, digitalne revolucije, ampak ne glede na digitalno pismenost bi rad opozoril, da še zmeraj so te osnovne veščine, mislim, da ključne za uspeh v poslu. In te osnovne veščine so povezane na eni strani z temi osnovnimi ekonomskimi znanji v tem primeru, ki jih seveda ta šola zelo dobro daje, na drugi strani pa tudi z nekimi socialnimi izkušnjami, ne. Mislim, da je z socialnimi omrežji se mi zdi, da se je v bistvu začelo izgubljati ta socialna komponenta. Se mi zdi, da je sposobnost komunikacije, medčloveške komunikacije se zmanjšala. Mislim, da ostaja do neke mere prezrta. In mislim, da preden gremo pravzaprav k digitalni pismenosti, je treba poudariti to, da ti temelji nekih medčloveških odnosov še zmeraj temeljijo na medosebni komunikaciji. Po mojih izkušnjah v podjetju ti seveda lahko zelo dosti komunikacije in procesov digitaliziraš, ampak na koncu je ključ do uspeha in tudi ovira do uspeha v bistvu v samih ljudeh. Se pravi, ali znaš ti, ali jih znaš voditi, ali znaš delegirati, ali znaš usmerjati, ali znaš komunicirati, dajati povratne informacije. Skratka, to je zame osnova, preden pravzaprav pridemo do te digitalne pismenosti, ne. Zdaj seveda pri digitalni pismenosti je pa potrebno razumeti, da so tu seveda neka osnovna znanja, ki jih seveda mora vsak, ki pride s fakultete, imeti. To je seveda obvladovanje vseh teh osnovnih orodij, s katerimi lahko pravzaprav v podjetju deluješ. Ali je to pri Microsoft Office, karkoli že, Excel je, mislim, da zame v podjetju, če je včasih bil Word 20 let nazaj, ne, ki je nadomestil, ali pa 30 let nazaj, ki je nadomestil pisalni stroj, potem je prišel PowerPoint, ki je nadomestil v bistvu tiste prosojnice. Jaz mislim, da v današnjem poslovnem svetu brez Excela pa modeliranja v Excelu si težko predstavljam neko poslovanje. Zdaj seveda potem pridemo do drugih bolj kompleksnih orodij. Vsa podjetja imajo neke oblike digitalizacije, se pravi ERP-ja, se pravi Enterprise Resource Planninga, ali to je SAP ali kakoli drugega, in seveda to je nekaj, kar sicer ni pričakovano, da človek zna, je pa seveda zaželeno, da imaš seveda neke izkušnje s tem, ker je potem vstop v podjetje mnogo lažje. Potem seveda pridemo do AI-ja. AI, jaz mislim, da je zelo zanimiva del digitalizacije, ki mislim, da bo izredno pripomogel k višanju produktivnosti.
In seveda, ko vse to seštejemo, vidimo, da so znanja in kompetence, ki jih danes potrebuje mlad človek, ki vstopa v nek poslovni svet, v bistvu zelo velika. Dejansko od ljudi pričakujemo, da to znajo, pričakujemo, da imajo neke osnovne izkušnje. Zato je zelo, zelo fino, da te osnovne izkušnje, se pravi ne samo s temi osnovnimi orodji, ampak mogoče tudi z nekaterimi orodji, ki so povezani z ERP-jem, pridobijo že v času študija, mogoče skozi kakšne počitniške prakse ali kakoli podobnega. Zdaj, ko smo seveda pri digitalizaciji, ne smemo pa tudi mimo robotizacije, ne? Ker tako kot AI je do neke mere robotizacija servisnega dela, ne, storitvenega dela, nekih procesov, je seveda potem tudi robotizacija tista, ki je zelo pomembna v podjetjih. Ne. Robotizacija, sploh tisti, ki so proizvodne podjetja, vidimo, da je robotizacija tista, ki rešuje v bistvu dva problema. Se pravi, ne rešuje samo vprašanje produktivnosti in kvalitete, standardizacije, ampak v bistvu rešuje tudi problem dosegljivosti kadrov. Kadri na trgu dela so v bistvu postali v Sloveniji zadnja leta, skoraj da, to smo se ravno prej pogovarjala, zelo, zelo težko dosegljivi, zahteve so izjemne, fluktuacija kadrov je zelo velika in zato je robotizacija tisti del, mogoče digitalizacije, ki je tudi nekaj zelo pomembno za tiste, ki stopajo v proizvodne podjetja, morajo to razumeti in morajo v bistvu razumeti, da zaradi robotizacije se spet dogajajo izjemni skoki v produktivnosti na eni strani, na drugi strani pa tudi vidimo, da Evropa verjetno premalo vlaga v digitalizacijo, sploh v primerjavi z Kitajsko pa nekaterimi drugimi azijskimi državami. In ves ta splet je nekaj, kar seveda mora vsak, ki deluje v poslu, razumeti vplive na poslovanje in se v najboljši možni meri pripraviti na vse to. Sedaj, ko smo pa zajeli tako velik bazen znanj digitalne pismenosti in pa tudi vseh ostalih mehkih veščin, menite, Sabina, da vekolikor bo pomanjkanje določenih digitalnih veščin na nekem osebku, da to pomeni tudi izključenost iz trga dela v prihodnosti? Ne, s tem se ne bi strinjala, že zaradi tega, zato ker pač se vse lahko nauči. In glede na to, da smo na ekonomski fakulteti, ne, jaz vem, da tudi v profesorji, tudi v določene predmete vključujejo digitalno pismenjevanje in dejansko v današnjem času, ne, ko sem jaz študirala, ko sem jaz obiskovala srednjo šolo, smo morali dejansko se digitalne pismenosti učiti iz knjig, se prav spomnim Windows, Excel za telebane, ne, in smo mogli pač tisto študirati. V današnjem času je internet, splet in tam dejansko, če si radoveden, če si znanja želen, se lahko hitro naučiš. Tudi, ko je prej Toni razlagal o različnih ERP-ih, tudi ERP-e, če poguglaš, ti vrže ven in vse tiste osnove, se pravi, ni to dejansko, lahko se vse naučiš, samo če želiš, ne. Ampak vseeno, ne glede na vso to digitalizacijo, bi potrdila to, kaj je Toni rekel, ne, medčloveški odnosi. Se pravi, včasih smo imeli veliko sestankov, smo se pogovarjali. V današnjem času, tudi v času covida in po covidu je ta navada, da sestanki s poslovnimi partnerji potekajo še vedno preko interneta, preko Teamsov, preko Zooma, kar se meni osebno ne zdi ok, zato ker tisti osebni stik je vseeno nekaj drugega, ne, in tudi sestanki. Ja, napišeš tisti e-mail, daš navodilo, ampak vseeno nekako drugače, ko se sestaneš z sodelavcem, ko se pomeni z njim, vidiš, če razume, kako bo delo naredil in res so tisti odnosi na prvem mestu. Kar se pa tiče robotizacije, avtomatizacije, so še vedno dela, jaz prihajam iz gradbeništva, ne, in jaz si določena dela ne morem predstavljati, da bi jih avtomatizirali, robotizirali. Se pravi, je še vedno tisti faktor prisoten človeškega dela, delo z ljudmi, se pravi,
Ja, tudi robote na koncu mora upravljati človek. Ne? Ampak tako kot sem že prej povedala, je ključno, da tudi če nisi digitalno opismenjen, se lahko dejansko te zadeve tudi naučiš, če hočeš, oziroma tako. Mislim, da ima vsak mlad mobitel že v osnovni šoli, mislim, da so celo bolj vešči, da ste bolj vešči, kar se tiče teh socialnih omrežij, umetne inteligence in vsega tega, tako da tudi če kdo misli oziroma se boji, da nima teh višin, jih je osvojil, da se sploh ni zavedal. Samo vprašanje je potem tista specializacija, kaj dejansko v določenih podjetjih potrebujejo. Pa menite, da morda kandidati, ki pa vseeno imajo te mehke veščine, torej komunikativnost, odprtost in so zmožni sodelovati v timu, sedaj večjo prednost z znanjem teh veščin, kot pa morda v preteklosti? Definitivno. To pa se strinjam. Ja, to se pa strinjam, to pa potrjujem. No, nas veseli. Ko sem pa bila na partnerski univerzi naše fakultete, na Lyon Business Schoolu, smo imeli predmet AI in business. Prišlo nas je čez 70, kar je res ogromna številka tam za izbirni predmet. Sploh nismo imeli mest, kje sedeti. In ko je profesor stopil, je rekel, da ga to ne preseneča, ker se gospodarstvo že danes zaveda, kako pomembna je umetna inteligenca. Dejstvo pa je, da smo se učili zgolj o AI-ju in business je bil res zelo, zelo mali delček. Profesorjevo mnenje je bilo, da moramo študentje kot ekonomisti, oziroma tam je bil business school, znati uporabljati umetno inteligenco, ampak veliko bolj pomembno je, da smo mogli znati brati kode, kodirati enostavne sisteme in pa predvsem mehanizme za umetno inteligenco. Sedaj pa me zanima, kakšno je vaše mnenje. Je to morda del tujine ali je to morda profesorjevo osebno mnenje? Menite, da ekonomist, torej nekdo, ki ni nujno zaposlen v IT sektorju, bo moral poznati osnovne mehanizme umetne inteligence? Jaz mislim, da. Zaradi tega, ker umetna inteligenca nam pomaga razumeti kompleksne stvari hitreje. Ampak da nam pomaga razumeti kompleksne izzive hitreje, v bistvu moramo mi znati upravljati z umetno inteligenco. Ker to presega osnovno vprašanje v ChatGPT-ju, ampak to v bistvu obsega v bistvu tudi strukturiranje podatkov, velike baze podatkov, kontrola teh podatkov, kontrola odgovorov AI in tako dalje. Jaz mislim, da šele zdaj, jaz mislim, da je AI za biznis izjemnega pomena. Ker bomo nekatere korelacije, mogoče, ki so zelo, zelo kompleksne ali pa manj vidne, mogoče šele zdaj začeli razumeti. Ker ko pogledamo recimo nekatere dejavnosti, kot je trgovina. V trgovini imaš ti vsak dan milijone podatkov in skozi leto imaš ti milijarde podatkov. In v bistvu procesirati te podatke z temi osnovnimi orodji, ki smo jih imeli na voljo, je bilo izredno, izredno težko, drago, skratka, res zahtevno. Jaz se pravzaprav spomnim, recimo na Pandviti smo imeli en zelo zanimiv izziv pred časom, pred leti, kjer nismo v bistvu znali pravilno napovedovati prodaje. In vedno smo končali tam, da ena gospa v proizvodnji je najboljše znala napovedati prodajo, boljše kot Excel, boljše kot vsa ostala orodja. Jaz to preprosto nisem razumel in nisem tega kupil. In potem sem poklical enega kolega, ki je bil bivši svetovalec na Carneyju, doktor fizike, in je prišel do nas in mi je po 3 tednih pobegnil in se mi več ni javil. Zaradi tega, ker je bil izziv preveč kompleksen. Kaj v bistvu želim povedati, da verjamem, da šele zdaj, ko bomo z AI-jem in z orodje AI-ja začeli obdelovati te kompleksne podatke, bomo mogoče lažje začeli ugotavljati nekatere vplive. Pri trgovini recimo, še zdaj točno ne vemo, ali je uspešna prodaja nek dan
odvisna od promocije tisti dan, vremena tisti dan, razpoloženja ljudi tisti dan, konkurence tisti dan, aktivnosti, neaktivnosti in tako dalje. In se mi zdi, da ravno v tem primeru nam bo torej umetna inteligenca izredno pomagala. Res pa je, da ni to tako enostavno. Zaradi tega, ker ti moraš obvladovati več kot osnovno ChatGPT, ti moraš razumeti ta orodja, ki ti jih umetna inteligenca ponuja. In na koncu je pa največji problem v tem, da v bistvu v tej fazi še ne moramo zaupati AI-ju. Jaz sem sam na enem primeru v bistvu doživel, da si mi je AI zlagal. Ko sem že bil res, to je bilo par tednov nazaj, ko sem že bil vedno večji fan AI-ja, kaj lahko torej s tem delaš, ko sem pa potem neko osnovno vprašanje v zvezi z nekim podjetjem postavil, pa se mi je v bistvu neznanim, torej relativno neznanim podjetjem, pa se mi je v bistvu zlagal. Torej, ko sem ga jaz vprašal, je bilo slovensko podjetje, ko ga je moj kolega z Madžarske vprašal, je bilo madžarsko podjetje, ko sem ga jaz vprašal za naslov, sem rekel, v redu, ampak če to slovensko podjetje, kje pa posluje, pa mi več ni znal povedati, kje je naslov. Skratka, največji problem umetne inteligence v tej fazi jaz vidim na koncu še pri kontroli. Ker če bomo mi slepo zaupali umetni inteligenci, mislim, da to zna biti zelo nevarno, ker mislim, da v tej fazi to orodje še ni dovolj razvito. Torej se spet izrazi to, da je dvom res najpomembnejša vrlina človeštva. Jaz mislim, da. Vsaj Torej, zdravega razuma. dvom in pa seveda kritična debata, Kritičnost, tako, ja. kot posledica tega. In zdaj osnovni problem pa je seveda v tem, da živimo v družbi, ki vedno manj dopušča dvom in vedno manj dopušča kritično debato. Ne? In to pa je nekaj, kar upam, da bo vaša generacija spet spremenila in da bomo šli nazaj k tem osnovam znanosti, v bistvu, ker znanost nazadnje temelji na kritični debati, ki seveda mora biti konstruktivna, ki seveda mora biti etična, ki seveda mora biti skratka maksimalno profesionalna, ampak brez tega v bistvu bo razvoj počasnejši. Sabina, kako pa vi opažate, tako v vašem podjetju, kot pa morda tudi drugače na trgu, so še zdaj v tej digitalni dobi relevantni ti klasični življenjepisi, CV-ji? Definitivno, da so, zato ker ne nazadnje najprej se pošlje življenjepis, ne, in pač se kandidat predstavi, ne, in mi že nekaj časa delamo na ta način, da pač jaz vedno pravim, papir prenese vse, ne, in lahko napišeš vse in ko pride vloga, eno je za proizvodno podjetje, tisto je čist nekaj drugega, ko pa govorimo za vodilne kadre, ko govorimo za režijske kadre, se pa zadeva čisto spremeni, ne, kadrovska služba, takoj ko pride življenjepis in je kandidatka zanimiva, najprej pogoogla na spletu. Se pravi, prej smo se pogovarjali o družbenih omrežjih. Ne morete verjeti, kaj vse najdeš. Ne? In dejansko je to eno navodilo oziroma en nasvet, da pazite, kaj objavljate, zato ker na spletu dejansko vse ostane. In verjamem, da ne samo mi, ampak najverjetneje tudi vi oziroma vaša kadrovska najprej pogoogla kandidata na spletu, da vidi, kdo ste, kaj ste, ne? In da če to, kaj piše v življenjepisu, dejansko drži. To je tisto osnovno. In potem pa pridemo nazaj, še vedno mi izvajamo osebne dejansko razgovore. Ne? In potem na ta način spoznamo kandidata, potem, če je kandidat primeren, pa gremo naprej. Razna testiranja, razne naloge, ne? Tudi kakšne naloge, da je potreba kako analizo narediti, pa damo zelo kratek čas, se pravi spet tista veščina digitalna, kako se znajdejo kandidatke na spletu, ker prej, kot je Toni omenil, ne, tudi sami, ker gotova kopalnica ni tipičen produkt, ni vsakodnevni produkt in na nekaterih trgih gotove kopalnice ne poznajo. In pač v preteklosti, ko smo se želeli razširiti oziroma pričeti s prodajo na kakem drugem trgu, smo morali
pristopiti k analizi trga. Ne? In to je trajalo, zato ker je bilo malo težje, po par mesecev. Zdaj v današnjem času gre to hitreje, ne? Pomočjo četa, ampak kot je Toni povedal, dejansko moraš dejansko preveriti vse podatke. Ne nazadnje si tudi ti, ki mu daješ navodila. Se pravi, se popolnoma strinjam, da umetna inteligenca je super, ampak je treba res biti zelo pazljiv. Ne 100% zaupati, niti ne 100%. Jaz rečem 60% zaupati, 40% nekje še vedno moraš sam vložiti, pogledati, ali je to ok, ali ni to ok. Tako da dejansko spet se vrnemo, komunikacija, mehke veščine so tiste ključne, ki so pomembne, pa mogoče še ena zadeva, dejansko podjetja zdaj v današnjem času ne zaposlujemo kadre za kratek rok, ampak za daljši rok. In je za nas pomembno, pravi za naše podjetje je pomembno, kakšno dolgoročno vizijo ima kandidatka. Tudi na osebnostnem področju. Torej, to je pomembno za podjetja. Kaj pa opažate pri samih delojemalcih, torej zaposlovalcih? Se morda spreminjajo njihova pričakovanja do delodajalca? Je zdaj morda bolj pomembna, ne vem, ime plača, ali mi je že veliko bolj pomembno, koliko imajo prostega časa, kakšna je odgovornost? Plača je dejansko pomembna, ampak je bolj higienik, ker vsak hodi v službo, da zasluži. Ni pa na prvem mestu, je tam nekje na 4., 5. mestu ali pa celo nižje. Bolj pomemben je fleksibilen delovni čas, pomembne so odnosi, osebna rast, poslovna rast, se pravi druge razne bonitete. Ne vem, naprimer, glede na to, da si na začetku omenila, da pač sem spodbudnica enakopravnosti, se pravi, pri ženskah se vidi, da je pomembno to, ali bodo kakšne težave, če se bo odločila za družino, ali take, ali naprimer, če je družini prijazno podjetje, te druge dejansko bonitete. Tako da plača je bolj higienik, pa v zadnjem času res mi osebno opažamo, pa tudi, ko se pogovarjam z drugimi delodajalci, da je že tam nekje na 5., 6. mestu, se pravi pod lestvico, se pravi pod polovico lestvice, če rečemo 10 kriterijev, kaj so pomembni. Torej res prevladajo vrednote podjetja? Ja. Zanimivo. Kaj pa menite, da lahko mladi storijo, da bodo delodajalcem bolj zanimivi, tudi med sabo si veliko bolj konkurenčni? Bodite pristni, bodite taki, kot ste, bodite pristni in kot sem prej povedala, pazite, kaj objavljate na družbenih omrežjih, med počitniškim delom skoristite to, da dejansko tudi delate, sodelujete na kakšnih projektnih nalogah, seminarskih nalogah v podjetjih, počitniška dela, veliko podjetij imamo razne razpise, iščemo razne kadre, ki nam pomagajo projekte izvajati in ne nazadnje učite se in bodite neizmerno radovedni. Kajti, ko ste se odločili za študij, dejansko je vse analizo, ko sem pred leti brala, je ta analiza pokazala, da nekje 50% oziroma 40 do 50% dijakov je vedelo, kaj želi delati, se pravi, kje se vidi. Ostalih 60% pa dejansko ne in so se odločili za študij pač, ker so rekli, da grejo nekaj študirati, oziroma zdaj vzamem primer, ekonomijo nudi zelo veliko širino, ampak se sigurno zna zgoditi, da bo se našel kdo med vami, med študenti ekonomije, ki mogoče v predzadnjem letniku ali v zadnjem letniku ugotovi, da pač to ni to. In dejansko veliko podjetij je tako usmerjeno, tudi naše, da ja, formalna izobrazba definitivno mora biti za zasedbo vodilnih delovnih mest in tudi za ostalih. Ampak če vas, na primer, veseli nekaj drugega kot ekonomija, pa imate kaki hobi, da to tudi napišete in da tudi to delodajalcu dejansko poveste. Zato, ker eno je formalna izobrazba in še vedno
To bom večkrat danes poudarjala. Učite se, bodite radovedni, raziskujte, imejte odprte oči, menjavajte delodajalca v tem smislu v okviru počitniškega dela, ne kot delodajalca, ko se zaposlite, ne? Ampak res z odprtimi kartami igrajte, povejte, kaj vas veseli, kaj radi delate. Tudi v podjetje, ko pridete, pa se zaposlite, povejte, pač rad bi pa spoznal tudi druga vrsta delovnih mest, tudi druga delovna mesta, ne. Naprimer, sama sem nekaj časa delala v reviziji in glih iz tega prakticiram v našem podjetju, da vsak, ki pride, se zaposli v režiji, mora iti v proizvodnjo, da spozna, dejansko najprej ima ogled skozi proizvodnjo in potem, če je naprimer, tudi če je v računovodstvu zaposlen, mora krožiti v drugih oddelkih. Se pravi, mora iti tudi v prodajo par dni, mora iti tudi v nabavo. Zakaj? Zato, da spozna celoten proces in ne nazadnje, ja, mogoče mu je res računovodstvo bila tista prva izbira, ampak se bo pa mogoče videl v prodaji ali pa v nabavi. Ne, in imamo to odprto možnost, da potem pač zaposleni tudi povejo, meni je pa nabava bolj simpatična oziroma vidi tista oseba, ki ga spremlja, se pravi njegov mentor, njegova mentorca, opazi, da pač v nabavi pa je tisti kandidat dejansko se bolj razcvetel oziroma je bil bolj samoiniciativen. Ima tam več potencijala. Več potencijala, ja. Točno tako. Kako pa vi, Toni, v podjetjih prilagajate in posodabljate torej neka interna izobraževanja na tem področju, tako razvoj digitalne in pismenosti in pa tudi vpeljevanje AI-ja? Mislim, vpeljevanje AI-ja je nekaj, kar jaz mislim, da je v tem trenutku še zmeraj na nivoju posameznika. Torej, mislim, da so v teh organizacijah, ker sem jaz delal, ki jih poznam, je to še zmeraj na nivoju posameznika iz dveh razlogov. Prvi zato, ker orodje še ni toliko dodelano in tudi IT, se pravi, morate razumeti, da v organizacijah je IT oddelek tisti gatekeeper, se pravi vratar, ki spušča rešitve v podjetje, ne. In seveda spuščanje rešitev v podjetje pomeni dvoje. Eno je, da je rešitev že dovolj dodelana, druga rešitev je pa seveda povezana z varnostjo. In ko boste se vi malo pogovarjali z multinacionalkami, boste v bistvu videli, da je problem AI-ja v tem, da ti dosti podatkov daješ na cloud in da so ti podatki relativno nezaščiteni. Zato so recimo IT-jevci, vsaj tisti, ki se z varnostjo ukvarjajo, do tega še precej skeptični. Tako da to so stvari, ki jih morajo seveda, spet je IT tisti, se pravi, oddelek, v bistvu, ki bi moral najbolj to podpirati, je dostikrat tudi oddelek, ki v bistvu to najbolj zavira. Ja, seveda, jaz mislim, da podjetja morajo tu biti proaktivna in moramo vzpostaviti neke oblike izobraževanja, motiviranja ljudi, da začnejo uporabljati ta orodja, ker če ne bodo, bomo v bistvu začeli zaostajati in v smislu produktivnosti in v smislu znanja. Pa opažate pri ljudeh, pri zaposlenih, da so motivirani, samoiniciativni za posluževanje? Omejeno. Omejeno. Jaz imam zdaj recimo v zadnjih mesecih izkušnje v dveh organizacijah, kjer smo se direktno pogovarjali o AI-ju, pa rešitvah, pa kako bi lahko to uporabili pri nekaterih analizah. Pa je v bistvu bilo zelo malo število ljudi, ki bi želelo to delati in je pripravljeno to delati. Praviloma so to ljudje, ki izhajajo iz marketinga, se pravi iz analitike, iz business intelligence-a, mogoče tudi delno informatike, ampak to je to. Tako da v osnovi jaz mislim, da je penetracija AI v podjetja še v zelo zgodnji fazi. Sedaj pa bi prešli na novo temo, katero sta tudi oba dva že večkrat omenila, neposredno sicer, in pa sicer kako graditi kariero v digitalni dobi, torej od študija do uspeha. Želeli bi pa se predvsem posvečati osebni blagovni znamki. Vi ste že prej, Sabina, rekli, da spodbujate, da smo samoiniciativni pri šolanju, pri raziskovanju, ter tudi da iščemo izkušnje med počitnicami, morda ob študiju.
Me pa zanima, kako svetujete, da naj mladi mi študentje že med študijem začnemo graditi svojo osebno blagovno znamko? Počitniškim delom, z vključevanjem v projekte, z izmenjavo, se pravi, da se gre v tujino, z objavljanjem raznih zapisov, naprimer na LinkedInu. LinkedIn je poslovni kanal, ne vem, najverjetneje ga tudi poznate, ne? In če še niste prijavljeni, se prijavite in tam začnite svoje razmišljanja objavljati. In tudi, ko se naprimer diplomske naloge, ko boste začeli pisati, da se tudi mogoče že predhodno z kakimi podjetji povežete in pač z njimi v sodelovanju z podjetjem pišete diplomsko nalogo. Tako da to je to in vse tisto, kar sem že prej povedala, ne? Da res tista pristnost, da ostanete še naprej to, kar ste, da igrate z odkritimi kartami in da se ne bojite sami od sebe pristopiti k delodajalcu, sami od sebe povprašati jih, obiskati, nenazadnje tudi poklicati pa reči, ne vem, videla sem na spletu, ali nudite možnost, da si pogledamo ali pogledam vaše podjetje v manjši skupini, ne? Na ta način, da vas bomo delodajalci tudi prek tega spoznali, ne? Naj vas dejansko ne bo strah in tudi, ko boste se zaposlovali, čeprav mislim, da v današnjem času je to drugače, kot je bilo včasih. Včasih nas je zelo malo delalo med študijem, pa med počitnicami, danes vas dela veliko več. In ko boste pošiljali vloge za zaposlitev, da ne ostane samo pri pošiljanju, ampak spet tisti osebni vtis, se pravi, tudi če se rabite za to v Ljubljano odpeljati ali pa na Primorsko, če pač želite videti, kako podjetje funkcionira, želite tam opravljati počitniško delo, ne? Kajti naše kadrovske službe, naprimer konkretno, mi res veliko damo na to samoiniciativnost, ne? Da nisi samo tam fizično prisoten, ampak da si samoiniciativen in nam res veliko pomeni tudi pri kandidatih, ko se obrnejo sami na nas, pošljejo prošnjo ali osebno prenesejo, pregovorijo par besed, so vztrajni, tako da prek tega dejansko, ne? Sedaj pa Sabina je to že seveda omenila, gospod Toni. Me zanima, kako se v podjetjih odzivate, kadrovniki in pa tudi potem seveda vodstvo, na osebno blagovno znamko kandidatov na družbenih omrežjih. Torej tudi LinkedIn, ki ste ga omenili, pa tudi vse ostale. Ni vsak človek blagovna znamka. Ja. To treba najprej razumeti. Da ti postaneš blagovna znamka, moraš imeti neko poznanost pa nek ugled. Tako da govoriti o tem, da ima že vsak na začetku svojo blagovno znamko, je nima. Govorimo o gradnji osebne blagovne znamke. Ima seveda neko poznanost, nek digitalni vtis, ki ga ti seveda lahko najdeš, ampak treba se zavedati, da se blagovne znamke gradijo na dolgi rok, da moraš razumeti, kaj je tvoja identiteta, da moraš biti konsistenten in strokoven skozi dolgo let in da moraš v bistvu narediti korak več, kot pa nekaj več, kot pa tvoji konkurenti. Kakorkoli že, kolegi in kolegice, ki tukaj sedite, na eni strani ste kolegi, na drugi strani ste pa tudi konkurenti, ne? Kar pomeni, da se seveda morate zavedati, da morate znotraj tega najti segment, v katerem se v bistvu želite pozicionirati. In zato bom v bistvu začel s tem o blagovni znamki, ker se mi zdi to izredno pomembna tema, ne. Da postanete blagovna znamka, ne, se seveda morate zavedati, da je to v vašem času mnogo teže, kot je bilo to v našem času. Digitalno tisk, ki ga danes puščate, ima lahko dolgoročne posledice.
To v bistvu vidimo pri mnogih, predvsem politikih, manj poslovnežih, ampak tudi poslovnežih. V zadnje časov tu vidite, da mnogi poslovneži, ki so puščali komentarje v zvezi z recimo Palestino, Izraelom, volkom ali kakoli podobnega, ali pro ali kontra, kakorkoli že, so lahko bili penalizirani skozi to, ne. Slike, ki jih vi objavljate iz raznih zabav ali pa ne zabav, imajo lahko tudi posledice, ko vas preverjajo v podjetju, ker seveda to osnovno preverjanje v vsakem podjetju obstaja. Ampak to je tisti prvi korak temu, da ti v bistvu postaneš blagovna znamka. Ker če imaš ti osnovo, boš zelo težko zgradil blagovno znamko, ne. In seveda, potem pa, ko začneš graditi blagovno znamko, se pa seveda, jaz mislim, da je v času, kjer mi živimo, zelo pomembna segmentacija pa pozicioniranje. Zakaj pravzaprav o tem govorim? To so v bistvu osnovni marketinški termini, ampak jih moramo razumeti. Vi kot mladi morate že danes relativno hitro določiti ciljno industrijo in znotraj ciljne industrije tudi ciljna podjetja, kjer v bistvu želite delati. Zakaj? Zaradi tega, da pravzaprav sploh pridete na radar te industrije in na radar teh podjetij. In seveda prvi korak k temu je, da seveda najlepše je priti, se pravi, blagovna znamka potrebuje zaupanje, ne? To je osnova blagovne znamke, ne? In zaupanje si v bistvu najbolj ustvarimo skozi neke medosebne odnose, se pravi, vas moramo spoznati, da vas poznamo, je v bistvu najlažje skozi neko počitniško prakso, projektno delo, kakorkoli to je. Ampak to je tisti prvi korak k temu. Potem pa v bistvu morate narediti korak več. Da vi postanete blagovna znamka, v bistvu morate biti med najboljšimi v svojem podjetju, v svoji industriji in to tudi povedati na primerni način. Povedati na primerni način je pa seveda možno na različne načine. Preko socialnih omrežij, panožnih združenj, LinkedIna, različnih strokovnih objav, različnih srečanj in tako dalje. Ampak želimo opozoriti, da grajenje blagovne znamke je tek na dolge proge. Moramo se zavedati, da grajenje blagovne znamke je izredno zahtevno. Uničiš pa je lahko v enem dnevu. Z neprimernim komentarjem, z neprimerno objavo, z neprimernim dejanjem. Tako da se morate v bistvu zavedati, da večja blagovna znamka kot boste, večjo odgovornost boste nosili za svoje vsakodnevna dejanja. Zato zelo dobro premislite, kaj danes delate, še bolj pa premislite, kaj delate takrat, ko boste resna blagovna znamka. Kako pa menite glede varnosti osebnih pogledov ali pa osebnih prepričanj in deljenja le-teh na družbenih omrežjih? Morda tudi LinkedInu, pa ni nujno zgolj neke politične prepričanosti. Mislim, jaz bom zdaj povedal svoje osebno mnenje, ne. Jaz nimam nobene težave s tem, da pove kdorkoli kakršnokoli mnenje, vse dokler je to mnenje skomunicirano na način, ki je primerno in ne krši teh osnovnih človeških pravic. Tako da jaz mislim, da je to osnovna človeška pravica. Ampak dejansko pa živimo v družbi, ki mnogokrat penalizira kakšne poglede in zato se pač moramo zavedati, da ima to lahko tudi svoje posledice. Tako da tu je v bistvu balansiranje tega je izredno težko, sploh za mlade. Ker v bistvu za preživetje demokracije je v bistvu angažma posameznika nujen. Tudi mladih. Drugače demokracija ne bo preživela, če bomo vsi pasivizirani. Ampak na drugi strani, ko pa si ti angažiraš in poveš svoje mnenje, kakršnokoli že je, na koncu te ena stran napade, ker si povedal svoje mnenje. Tako da mislim, da je pred vsemi nami veliko odgovornost to, da to spremenimo in da se vrnemo pravzaprav k tej nekim osnovnim principom demokratične družbe, ki temeljijo na tem, da v bistvu ima vsak posameznik pravico do svojega mnenja, vse dokler je to skomunicirano na nek primeren način. Tako da tukaj je seveda problem med tem osebnim prepričanjem in med tem pragmatizmom, ki ga moramo imeti, če želimo preživeti v družbi, kjer živimo, ne. Mislim, da je mnogo lažje bilo živeti v času, ko ni bilo socialnih omrežij. Ko so bili uredniki, ker uredniki kakorkoli že so bili neke oblike cenzorjev. Kakorkoli že si mi mislimo,
da je to bilo ultrademokratično, ampak v resnici so vsi uredniki izražali preko tega, katere članke so forsirali in katere ne, izražali neko svoje prepričanje. In seveda to je bilo to prepričanje, torej so bili zgolj posamezniki tisti, ki so imeli možnost to povedati. Ne. Danes te cenzure ni. In zato jaz osebno, ko imam kakšno mnenje, imam eno osnovno pravilo. Prespim. Torej, nikoli ne objavljate na prožogo, če imate kakšno ekstremno prepričanje ali pa ste ekstremno jezni ali pa ekstremno čustveni, umirite se, prespite. Naslednji dan bo perspektiva zagotovo popolnoma drugačna in mislim, da je to eno od osnovnih principov da se izognemo prehitrim prstom, ker prehitri prsti nas v današnjem času lahko hudo kaznujejo. Torej, v bistvu izpostavili smo zdaj, da je pomembno, da se izpostavljamo na družbenih omrežjih, pa vseeno zelo nevarno, ne? In kot ste vi rekli, da opažate napake, da se kdaj preveč izpostavimo na naroben način, bi bili mogoče pripravljeni deliti kakšne vaše izkušnje, napake mladih, ki so se na naroben način predstavili na družbenih omrežjih? Povedala bom en primer in dejansko se je to zgodilo že 3-krat, pa ni šlo za režijskega kandidata, ampak je šlo za kandidata v proizvodnjo in ti 3 kandidati, pa niso naenkrat, ampak v različnih časovnih obdobjih, so na primer na družbenem omrežju objavili fotografijo, ko so se slikali na primer z orožjem. To je na primer ena taka grozna stvar bila, ne? In komentarji spodaj bili zapisani in je potem kadrovska takoj povedala, da ne, to pa ne. Ni bila ena objava, ampak je bilo več različnih objav, ne? Da sem rekla res tisto, res sem šla v tako grozno smer, ne? Kar se pa tiče ostalih zadev, to se mi je zdela res ena taka grozna. Drugo pa se je nanašalo bolj na res, niso bila osebna mnenja, tako kot si ti tudi povedal, ne, se popolnoma strinjam, da je treba prespati pa razmisliti, ker tudi sama tako delam. Jaz sem celo en korak še naprej stopila, da ne komentiram več na družbenih omrežjih, skoraj nič, samo lajkam, tako da komentarja ne napišem, pa tudi če prespim, ne napišem, ne. Lepše lahko napišeš, ampak to samo zaradi mojih lastnih izkušenj, ki sem jih že parkrat doživela, da sem pač jaz osebno določene zadeve objavila, ne kot direktorica, ampak kot osebno, in so tudi opazili na primer poslovni partnerji in glih ni bilo v redu, ne. Pa ne bomo zdaj politizirali pa se glede politike, ampak dejstvo je, da kajkoli objaviš oziroma daš svoje mnenje, se vedno najde nekaj, ki je nasprotnega mnenja. Ne? In je res treba paziti. Ampak ne glede na to, mladi ste, morate imeti svoje mnenje, paziti, kako objavite. Ne? In dejansko tudi en primer je bil ta, da je kandidatka prav mislim, da gotove kopalnice, če se dobro spomnim, tudi način gradnje. Se pravi, prav nas najprej dala vlogo, po tistem pa nas je popljuvala na omrežju. Ne? In dejansko to ne gre skup. Lahko imaš svoje mnenje, ampak povej potem, ko prideš na razgovor, svoje mnenje. Tako da to so res ene take, tisto glede orožja se nam je res zdelo grozno, pa skrajno, ja, in tudi nekaj glede drog, vem, da je enkrat bilo, tako da res govorim tiste skrajne zadeve. Dobro, so bile fotografije za kakih zabav, kar je to čisto normalno, ker smo vsi bili mladi, ne, ampak pač nismo objavljali, ampak res je fajn, da se pazi, kakšna fotografija z zabav se objavi, ne.
Ja, mislim, eno od osnovnih pravil fotografiranja v javnosti za poslovne ljudi je v bistvu to, da se ti na teh družbenih prireditvah, se pravi na sprejemi in tako dalje, seveda streže doskrat alkohol, vino in tako dalje. Ne? A eno od osnovnih pravil je, da ko te fotografirajo, da te ne fotografirajo z alkoholom. Ker to je potem lahko hitro zlorabljeno, da piješ, da ne vem kaj je levo, desno in potem kot dokaz dajo fotografijo, kako imaš ti kozarc vina v roki. To je recimo neka malenkost, ki se lahko danes zdi banalna, jutri pa je lahko že imaš zaradi tega veliko težavo in potem zanikanje tega je potem skoraj nemogoče. Ne? Če tudi, mislim, jaz sem sam, doskrat doživim, ko časi kaj piše o meni, pa ne vem kaj se, mislim, banalno. Ampak zanikanje tega v bistvu lahko sproži še večjo debato in je zato zelo pomembno, da se izogneš takim temam, da ne pridejo v medije. Jaz osebno želim biti čim bolj low profile, jaz nimam, torej ne, enako kot ti, ne komentiram, edino lajkam edino na LinkedInu, včasih na Instagramu, pa na Instagramu v bistvu samo zadeve, ki so res povezane z nekim zdravjem, kakoli podobno. In res pazim na ta digitalno tisk, ki ga puščam, zaradi tega, ker ne želim, da na koncu neka mala stvar je vzeta ven iz konteksta, zlorabljena in s katero te potem lahko v bistvu zelo napadajo. Ne? Mogoče to, ne? Dejansko ti vodiš veliko podjetje, jaz vodim veliko podjetje in dejansko morava skrbeti za podjetje, da bo dejansko naprej raslo, imela delo, zaposlovalo, ne glede na to, kdo je na oblasti, kaj se dogaja, ne? In moraš biti res prilagodljiv. Ne? Nažalost, v našem času res moraš biti prilagodljiv in totalno neodvisen. Če se pač želiš kot direktor politično izpostavljati, se izpostavljaš, če pa pač ne, ampak je potrebno, boljše je to, da se ne izpostavljaš. Ne? In dejansko, zato ker nikoli ne veš, ne? Vlade se menjavajo, ljudje se menjavajo, Evropska unija je tu, prijavljaš se na razne razpise in moraš vedeti, kdaj potrkaš na katera vrata. Ne sme se ti zgoditi, da ti zaprejo vrata, pa ti rečejo, aha, glejte, ona je pa objavljala, ne vem, nas kritizirala ali neko naše delo ali karkoli. Ne? Pa ne govorim samo politično, govorim tudi drugače. Tako da res je treba paziti, posebej na takih najnih položajih, še pa toliko bolj. Ne? Ja, mislim, bom povedal en primer, ki ni iz Slovenije. Torej, kot prvo mislim, da v Sloveniji še vseeno smo relativno srečni, ker se mi zdi, da tega penaliziranja tega je relativno malo. Ampak bom povedal primer ene znanke iz neke druge države, ki je, torej bila je top menedžerka v eni zelo, zelo veliki firmi in je izgubila službo. Naenkrat je ni več bilo. In potem sem jaz šel v to državo, sem nekako kosila, pa sem vprašal te kolege, ti kaj se pa z njo zgodilo? In so rekli, veš kaj, ne vemo točno, ampak v tej državi so potekali protesti proti neki politiki in ona je lajkala te proteste. Proteste je lajkala. In je v bistvu potem v naslednjih dneh izgubila službo. Zdaj, ali je bilo to direktno zaradi tega ali ne, ne vem, je pa koincidenca zelo zanimiva. Tako da, ko vse to vidiš, te v bistvu, mislim, mene osebno srce boli, ker mislim, da je to izredno nepravično in na drugi strani se vprašam, če živimo v svetu, kjer je to prepovedano in ne smemo izraziti svojega mnenja svobodno, brez da smo pri tem penalizirani, ker nekomu to ni všeč, kje pravzaprav mi živimo, ne? Tako da apeliram vseeno na vas, da ko imate dvom, zelo premislite, ampak kot starejši vas prosim, ostanite aktivni, ampak to izražate na način, ki je primeren, ker brez tega ne bo razvoja družbe. To je fakt. Jaz vem, da to boli, smo v času, ki se evidentno dogajajo neke sociološke, politološke, družbene spremembe, ampak brez aktivizma
in brez idealizma ne bo napredka. Tako da včasih moramo tudi ceno tega sprejeti. Se pa izbirajte pa bitke, torej A, kjer lahko zmagate in B, kjer se pač to splača. Ker je tako pomembna stvar. Se morda tudi kdaj ne splača zmagati? Jaz mislim, da. Jaz mislim, da včasih je pametno prepustiti zmage tudi komu drugemu. Iz večjih razlogov. Prvič, sploh v timskem delu. V timskem delu seveda velja to, da vedno je tim tisti, ki zmaga. Ampak v realnosti je vedno nekdo, ki je v timu malo bolj ali pa malo manj. In na koncu v bistvu vidimo, da v timi so skoraj vedno isti ljudje tisti, ki naprej vlečejo. Zdaj, če bodo vedno oni tisti, ki bodo pohvaljeni, bodo drugi del tima demotivirali. Ne? Zdaj je zelo pomembno, da včasih se vsi zavedamo, da moramo prepustiti zmage znotraj tima, zmage, ne? Percepcijo zmag, zaslug, tudi komu drugemu. Tudi v biznisu se mi zdi zelo pomembno, da pogledamo tudi drugi, tretji in peti korak. Ker včasih je boljše izgubiti kakšno bitko, da vojno zmagaš, ker včasih ti na kakšni bitki preveč energije, denarja izgubiš za to in potem na koncu ne moreš zmagati vojne. Tako da to so neke taktične stvari, ki jih človek mora razumeti in zato je ta kritična distanca zelo pomembna, ne? Vsi problemi, mi prevečkrat ponotranjimo probleme in problemi postanejo naši problemi, vse ponotranjimo, ne? Ampak se mi zdi, da je zelo pomembno, da znamo v poslu objektivizirati problem, ga dati sredi mize in ga opazovati zelo objektivno. Ne pustiti, da nas čustva vodijo, ker če nas čustva vodijo, prevečkrat naredimo napako. Kako pa svetujete mladim, da pristopijo do mentorjev? Ko ste prej omenili, ko si želimo delati v neki industriji. Ekstremno kompleksno vprašanje. Jaz sem si mentorja vedno v življenju želel, ampak ga nikoli nisem dobil. Jaz mislim, da imamo mi to en temeljni problem v Sloveniji, pa mogoče tudi v tem delu Evrope, bivše Jugoslaviji, da preprosto ne znamo spoštovati starejših ljudi. Če pogledamo kulture, kot je japonska kultura, v bistvu zelo spoštujejo starejše ljudi, se od njih učijo, imajo za neke oblike modreco in jih poslušajo. Ko pa pogledamo slovensko zgodovino 30 let, boste pa pravzaprav ugotovili, da smo v Sloveniji ubili, govorim za medijski oboj, politični oboj, kakorkoli že, neke generacije menedžmenta. Kriminalizirali, zaprli, enako v politiki. To je v bistvu omogočilo, da so vedno znova prihajale neke nove generacije v podjetja in jaz mislim, da je to bila ena zelo velika napaka. Zaradi tega, ker preko tega ti nimaš kontinuitete, preko tega v bistvu ponavljaš napake, ki bi se jim lahko izognil in mislim, da bi morali začeti bolj graditi sistem mentorstva in nasledstva. Vsi o tem zelo govorimo v podjetjih, ampak v realnosti je to zelo, zelo, zelo malo dodelano. Zelo malo dodelano, ker mislim, da na nivoju kulture nismo še dovolj zreli, da bi dejansko razumeli, da človek, ki je star 60-65 let, je še zmeraj zelo uporaben. Mogoče ne rabi vrteti podatke 12 ur na dan, mogoče ne rabi prodajati 16 ur na dan, ampak mogoče pa lahko z enim mnenjem spremeni nek poslovni model in omogoči zelo visoko dodano vrednost. Ampak potrebno je te ljudi vključevati v time, potrebno jih je poslušati, potrebno jim je dati neka mesta, ki so vredna spoštovanja. In zato se mi zdi pomembno pri tem, ampak to se vse skupaj ne začne pri mentorjih, začne se tudi pri nas samih. Pri kako se temu reče, humility, je v bistvu angleška beseda, do neke, se pravi, ti moraš biti sposoben priti do nekoga in reči, oprosti, jaz pa tega ne znam, a mi lahko pomagaš, a mi lahko svetuješ. To je zame odraz velikega človeka. Da prizna, da nekaj ne zna. Jaz mislim, da je to nekaj, kar je zelo pomembno. Tu se začne mentorstvo. Mentorstvo se v bistvu vedno začne pri temu, se vsaj ta pravo mentorstvo, pri tem, da v bistvu ti priznaš sebi, da se lahko od nekega drugega učiš, ker zna mnogo več od tebe.
Torej, ne samo zaradi tega, da ti omogoči neko kariero. Vsi vidimo mentorstvo kot nekaj, kar te zelo hitro potegne naprej v karieri, ti omogoči neki novi network, ti omogoči neko napredovanje, ampak v samem bistvu je mentor tisti, ki bi moral biti sposoben prenašati znanje in izkušnje na način, da se ti izogneš napakam in da hitreje rasteš. Za rast je pa potrebno seveda to, da v veliki meri poznaš samega sebe in da poznaš samega sebe in si priznaš tudi svoje napake. Tako da to se mi zdi pomembno pri mentorstvu. Ne. Mislim, da manjka. Jaz mislim, da to zelo manjka v naši družbi. Tudi pri znanstvenem delu. Jaz sem delal doktorat, ki ga nisem še naredil, mogoče ga kdaj bom, žal ne na tej šoli, ampak na IEDC-ju, ampak moram priznati, da na koncu, pa sem naredil, mislim, da zdaj vse izpite, mogoče mi en, dva ostal, se ne spomnim, ampak v osnovi je bil problem pri tem, da je bilo moje pričakovanje do mentorja drugačno, kot sem ga dobil. In zaradi tega, ker nisem dobil to, kar sem iskal, je v bistvu moje delo zostalo. Tako da ta odgovornost je na eni in na drugi strani in se mi zdi, da je to nekaj, kar je zelo pomembno v družbi in jaz mislim, da rast družbe je v veliki meri pogojena tudi s tem. Rast družbe, ja. Tukaj bi se mogoče kot rast družbe tudi že morda prevezala na temo alumni EPF, ker vseeno ste včlanjeni naši diplomanti in magistri. In me zanima, kaj vama osebno pomeni sodelovanje v našem alumni klubu EPF-u in kako vidite svojo vlogo v njem. Ja, včasih, takrat, ko sem jaz študirala, mislim, da je bil alumni klub, če se dobro spomnim, ampak ni tako funkcioniral ali pa bil v ustanavljanju. Vidim pa res veliko prednost to, oziroma takrat sem pogrešala, ne, da glih, kot je ta podcast, razna srečanja, dejansko, da dobijo študentje, da dobite študentje informacije, nasvete tudi za strani bivših študentov, pravzaprav diplomantov, ki so dejansko že v poslu, ki vodijo podjetja in lahko dejansko iz prakse dajo določene izkušnje. In tu vidim jaz res eno veliko prednost, tudi zato sem se včlanila, tudi zato sem sprejela to vlogo, glih zaradi tega, da lahko svoje znanje predajam bodočim diplomantom, mogoče bodočim sodelavkam, sodelavcem in tu vidim jaz res neizmerno vlogo in tudi nenazadnje povezovanje med podjetji, menjava izkušenj, tako da ene vrste tudi mentorstvo, kot si omenil, ne, ker tudi sama sem bila že ne samo v podjetju, tudi v podjetju, pa tudi izven podjetja, v okviru združenja Menedžer, parkrat pa tudi združenja ene druge fakultete, kjer sem dejansko imela kar nekaj mentorirancev in sem jim pomagala in je dejansko to, kaj je bilo prej povedano, tisto, da se pride, da se upa s problemom priti, da si upa povedati, pa reči, jaz nečesa ne vem, jaz nečesa ne znam, mi lahko pomagaš. Ne? In to je res zlata vredno. Tudi sama sem imela jaz dva mentorja že, eno mentorico pa enega mentorja, ki sta mi pomagala zelo veliko na moji poti in še zdaj, če potrebujem kakršnokoli pomoč, se na njiju obrnem in to je res zlata vredno in res vidim v tem alumni klubu ene vrste tudi to, ne, mentorstvo. Ja, meni se zdi to izrednega pomena, ne samo zaradi tega, kar je Sabina povedala, ampak tudi, se pravi, za ta odnos med starejšimi in mlajšimi, se pravi, med ljudmi iz podjetij in študenti zaradi prenašanja znanja, ampak se mi v bistvu tudi zdi to zelo pomembno z vidika rasti in uspeha, tako poslovnega kot osebnega. Če pogledamo te alumnije v tujini, delujejo v bistvu to kot nekaj oblike networkov, se pravi, je to Harvard ali je to, se pravi, če si diplomiranec Harvarda, v bistvu imaš dostop do vseh generacij
ki so prej doštudirali na Harvardu, imaš bazo, jih lahko pokličeš in veš, da moraš dvigniti telefon, če te kliče nekdo iz te baze ali pa ti pošle mail. Enako je z investment bankingom, Goldman Sachs, McKinsey, svetovanje in tako dalje. V bistvu vsi ti networki gre za sodelovanje, kar si del mreže. In to sodelovanje te v bistvu zelo hitro pripelje, torej te hitreje pripelje do uspeha. V bistvu zadnje raziskave kažejo, da je uspeh posameznika ni toliko odvisen od znanja, ampak je v največji meri odvisen od tvojega socialne mreže. In socialna mreža, ena od pomembnih ali pa mogoče celo najpomembnejša socialna mreža je v bistvu Alumni Club, ki bi ti moral odpirati vrata. To je nekaj, kar smo se mi premalo zavedali in mislim, da mi moramo več na tem delati in graditi, da če mene pokliče nekdo, ki je diplomiran iz CPF-a in jaz sem diplomiran iz CPF-a, mu moram dvigniti telefon in ne, da mu moram za vsako ceno pomagati, ampak moram biti pri tem, da torej, kot prvo mora biti osnovni filter, da me on ali ona ne pokliče, če res nima neke dobre zgodbe. Kot drugo, pa jaz to moram si vzeti dovolj časa, da to prepoznam in da mu omogočim, da tudi to predstavi. Skratka, meni se to zdi izrednega pomena, to sodelovanje in to je nekaj, kar v Sloveniji še ne funkcionira. Mi smo to penalizirali skozi zgodovino, če realno pogledamo. Temu smo začeli govoriti klientelizem, pa smo govorili lobiranje, pa smo govorili ne vem kaj. Ampak številka ena faktor uspeha po vseh raziskavah so socialna mrežja. Pika. Tudi ko gledamo uspehe držav in beremo članke o tem, boste v bistvu videli, da ena od 3 osnovnih značilnosti malih držav, kot je Irska, kot je Singapur in tako dalje, je v bistvu sodelovanje. Sodelovanje. In mislim, da to sodelovanje je osnovni princip Alumnijev. In mislim, da se vsi moramo bolj zavedati in biti ponosni na to, da smo del tega kluba. Najlepša hvala za odgovor. Pa morda na tej točki še vprašanje, katere priložnosti pa vidite, morda kakšen zgled tujine, kako bi lahko še nadgradili povezovanje tako med študenti, podjetje in pa današnjimi voditelji? Jaz mislim, da v veliki meri to najprej odgovornost fakultete, da se zna povezati z pravimi, bom rekel, sestrskimi fakultetami ali tistimi pobratenimi fakultetami, ki ti omogočijo izmenjavo, nadaljevanje študija in tako dalje. In mislim, da se tukaj to začne, ker ko ti začneš sodelovati z nekimi resnimi univerzami, potem je seveda se ti naenkrat odpre spet neka nova soba, ki je lahko mnogo večja. Na Alumnih pa je to, da to izkoriščajo. Ker to izkoriščanje pa v bistvu pomeni to, da mora biti neka vzajemna korist. Če te vzajemne koristi ni, bo to propadlo. Skratka, mora imeti nekdo korist od tega. Pa ne samo en, ampak obe strani. Ker če te koristi ni od teh Alumni klubov, povezovanj in tako dalje, potem v bistvu so vse zgodbe obsojene na propad in mislim, da vodstvo in fakultete in Alumnijev se v bistvu moramo zavedati tega, da če ne bomo omogočili neke obliki koristi, ne govorim samo o materialnih koristi, da smo si najjasni, govorimo o osebni rasti, govorimo o povezavah, govorimo o idejah, govorimo o vsem. Torej, če ne bomo omogočili izmenjavo tega, potem in prepoznavanje tega kot koristi, potem v bistvu nič od tega ne bo uspešno, ampak bo vse obsojeno na propad. Naša fakulteta si tudi želi in dela v sklopu tega zelo aktivno, tako na področju vodstva, poslanstva, kot tudi potem na življenju nas vseh študentov tukaj, trajnostno. Trajnostni zgledi, pa ne morda samo zgolj okoljsko. Pa me zanima, kako morda vidva vidita, kako lahko alumni postanemo res trajnostni zgled, ne le s tem, kot smo rekli, materialno, ampak s tem, kar govorimo, kar delamo, vodimo in pa na vse zadnje, kako živimo. Jaz sem spet vrnila nazaj k praksi. Kot alumni, pa kot fakulteta, dejansko povezovanje, ogledi različnih dobrih praks na področju trajnosti.
tu vidim en velik dodatek, zato ker tako kot si povedala, trajnost ni samo okoljski vidik, ampak je zelo, zelo širok vidik. Ne? In dejansko marsikdo ne ve oziroma se tega ne zaveda in naloga kluba bi potem naj bila tudi ta, da bi dejansko vse razjasnilo oziroma pokazalo vse te dobre prakse, spet govorim o praksah, ne, z obiski podjetij, z predstavitvi raznih dobrih praks, da bi pač študentje tudi spoznali, kaj dejansko vse trajnost je, čeprav vem, da tak ali tak že poznate, ampak mogoče malo v drugačnem vidiku, kajti ogromno je te teorije, ne, imate tudi predmete, mislim, da celo je smer, ne, če dobro vem, če se vkomponirana, ampak ne vem pa, koliko je dejansko prakse. Ne. Zdaj povem svoj primer z našega podjetja. Naprimer, mi izvajamo glih en projekt, se pravi, mleli bomo ostanek betona in ga bomo ponovno uporabili pri betoniranju, odpadno vodo, tako da imamo res tisto krožno gospodarstvo in tudi ne nazadnje se zdaj glih odločamo, če bomo tudi ploščice, ki ostanejo, tudi mleli in ponovno uporabili. Se pravi, to sem želela kot primer povedati, kaj dejansko vse obstaja na področju trajnosti. Ne? Da se res lahko prakse med sabo spodbudijo. Ja. In se potem naučijo. Se pravi, ne samo študentje, ampak tudi podjetja med sabo. Med seboj, ja. Bi še želeli kaj dodati? Jaz mislim, da trajnost v poslu je nekaj, kar je zame zelo filozofsko vprašanje, s katerim se v bistvu ukvarjam že več kot 20 let. Ko sem prvič bil na enem think tanku, mislim, da leta 2006 v Istanbulu, Evian think tank za AMD-jem. In takrat je v bistvu to v meni sprožilo nekaj vprašanja, do katerih še danes nimam čist jasnega mnenja. Namreč, kaj je poslanstvo pa odgovornost menedžmenta, pa kaj je poslanstvo pa odgovornost lastnikov? Torej, kot prvo, absolutno sem pristaš trajnosti in mislim, da vsi mi moramo delati na tem, da vsi poslovni modeli postajajo vedno bolj trajnostni. Vendar, kot menedžer, če pri tem ne ustvarjaš ekonomske koristi, potem v samem bistvu tega sploh ne smeš delati. Torej, mislim, da je ustvarjanje ekonomske koristi pri tem zelo pomembno. To, kar si ti povedala. Zadeve, ki si jih ti naštela, imajo tudi ekonomsko korist. Torej, jaz preprosto verjamem, da je trajnost pa ekonomska korist lahko povezana. Ker v podjetjih je mnogokrat delamo tudi zaradi tega, ker se splača izkoriščanje obnovljivih virov. Splača se recikliranje v nekih primerih, se splača in tako dalje. In mislim, da je to z vidika menedžmenta pravilna smer. Zdaj seveda, pri tem moramo paziti, da smo vedno skladni z zakonodajo. Zakonodajalec je pa država. Država je pa v bistvu tista, ki nam mora postavljati vedno višje merila, ampak pri tem tudi ona mora biti pragmatična in v bistvu paziti, da pri tem ostanemo konkurenčni. Potem pa pridemo do tretjega nivoja, to pa je nivo lastnikov. Z mojega vidika pa oni lahko delajo pri tem karkoli želijo. Ker je ne nazadnje, če menedžer v bistvu je pomembno poslanstvo menedžmenta je v bistvu ustvarjanje dodane vrednosti za vse deležnike, ampak predvsem za lastnika, je lastnik pa tisti, ki si v bistvu lahko privošči tudi projekte, ki niso nujno ekonomsko smiselni, ampak temu v bistvu pravimo filantropija. Ne? Tako da zelo kompleksno vprašanje. Mislim pa, da vse to, kar sem naštel, govori o temu, da je trajnost mora biti družbena tema, ki jo nenehno debatiramo deležniki, ki jo moramo živeti in samo to, torej kritična debata o tem, nas bo dejansko pripeljala do tega. Najlepša hvala. Bom povedal eno vprašanje, Ja. ki sem ga dobil enkrat, ki mi je bilo zelo zanimivo.
ko sem bil še na Mercatorju po trgovini, me je en Anglež vprašal na eni konferenci v redu, ampak vaš cilj je, da v bistvu vi silite ljudi, da čim več, torej motivirate ljudi, da čim več kupijo. Na drugi strani pa vidimo, da je full odpadne hrane in da je tudi zelo dosti odpadne embalaže. Torej, a ne bi vi v bistvu morali ljudi torej motivirati tem, da kupijo samo toliko, kot rabijo? Ker vemo, da ne vem, se 20-30% hrane zavrže ali še več. Torej, a se tu ne začne tvoja odgovornost? Torej, ne? Ja, razumem. Niso to tako enostavna vprašanja in seveda moraš pri tem najti načine, kako v bistvu slediti tem načelom trajnosti, ampak pri tem tudi ne pozabiti na ekonomsko dodano vrednost, ki jo moraš pri tem ustvarjati. Da si sploh lahko trajen, ja. Ja, da si sploh lahko trajen. Ja. V bistvu zelo dobra poanta. Ker dobiček je tisti, ki ti omogoča razvoj. Ja. In če nimaš dobička, v bistvu brez dobička se v bistvu tudi trajnosti ne moreš iti, ker se v bistvu boriš za preživetje. Tako da osnovno, torej temelj trajnosti se v bistvu začne pri dobičku. Ja. Dobro, da si začel to temo. Naprimer, jaz sem v zadnjih letih opažala, oziroma na začetku je bila trajnost marketinška poteza. Ja. Se pravi, mi ogromno izvažamo v Nemčijo in tam morajo z raznimi listinami dokazovati, da so vgrajeni materiali trajnostni. Da potem stavba na koncu dobi certifikat, da je trajnostna. In potem sem jaz pač enkrat vprašala, zakaj je to treba, oziroma v čem je smisel. In kaj mislite, kaj je bil odgovor? Ali zaradi tega, ker so verjeli v trajnost in so to vsakodnevno živeli, ali zaradi česa drugega? Spodbujanje prodaje, najbrž. To je eno, drugo je pa zato, ker so dobili veliko nepovratnih sredstev z Evropske unije. In potem se začneš razmišljati, po eni strani, če so produkti trajnostni, imajo prednost pri določenih zadevah. Naprimer, v primeru naše kopalnice, ker so trajnostne, so lahko vgrajene, imajo prednost pred konkurenco. Po drugi strani pa, ko vprašaš, zakaj mora biti trajnostne, ti pa ne vejo odgovoriti. Se zgubi tisto bistvo. In zaradi tega govorim, da mora tudi ta miselnost se malo spremeniti, da se v glavah določenih ljudi oziroma tudi države, ne samo Slovenije, Evropske unije, spremeni, da je trajnost nuja in da ni marketinška beseda samo. In da ni namenjena marketingu, ker tiste letake, ko jih mi naprimer delamo, trajnostne gotove kopalnice, pa rečem, beton je trajnosten, ker ga lahko zmelješ, vse ponovno uporabiš, zato mi tudi delamo te stvari, ampak po drugi strani pa, tako kot si rekel, ekonomski učinek, pa vse, ja, potrebno je, res je potrebno, če pa jih ne bomo dovolj prodali, ker cena normalno kopalnic taka bo tudi višja, je pa spet drugo vprašanje. Ampak v tem trenutku je konkurenčna prednost. Bom povedal še en primer. Hvala, ker zdaj sem se spomnil še enega primera. 2 ali 3 leta nazaj so ti tuji trgovci, ki pri nas delujejo, začeli zelo spodbujati trajnost. Morali smo podpisovati neke sporazume o tem, da bomo povečali delež obnovljive embalaže, da bomo vzgajali živali na živali prijaznim rejam in tako dalje in tako dalje. Skratka, ne vem, koliko je bilo teh zahtev, to smo podpisali, bila je prezentacija tega pri njih, vse super. Končajo s prezentacijo, potem sem podvignil roko in vprašal, v redu, dajte mi zdaj povedati, glede na to, da imate razpise, da delamo z vami, kakšen ponder bo ta trajnost imela pri tem razpisu, ker ponovadi je 100% cena. Niso mi odgovorili na to vprašanje. Še zmeraj bo cena. In to je to osnovni problem. In zato, ker ti živi znotraj Evropske unije, se v bistvu soočaš tudi z zelo različnimi regulativami. Če si mi mislimo, da so regulative okoljske poenotene znotraj Evropske unije, niso. Zelo drugačne so. V Sloveniji imamo zelo stroga pravila, kar nas v bistvu včasih tudi omejuje pri konkurenčnosti. Ampak Evropska unija pa v bistvu omogoča to,
prosti pretok blaga in potem ti pride iz nekih držav, kot je Poljska ali pa tudi Nizozemska ali pa Španija v primeru hrane, izdelki, ki jih v bistvu ne bi smeli v Sloveniji delati na ta način, jih oni delajo na ta način, bolj obremenjujejo okolje, ker je to skladno z njihovimi predpisi in jih na enak način lahko pripeljejo v Slovenijo in konkurirajo z nami. To pa se mi zdi nekaj, kar je izrazito nepošteno. Da nas na eni strani silijo v trajnost in mislim, da je tudi prav to, da smo si na jasnem, ampak na drugi strani pa mislim, da bi morali za vse države in za vse industrije, vsaj znotraj evropske skupnosti, omogočiti enake startne osnove. To smo zelo dobro načeli temu, ker se tudi sama želim prihodnje raziskovati, kako je trajnost onesnažila marketing, oziroma ravno obratno, kako je marketing onesnažil samo trajnost. Sedaj pa bi morda predali besedo našim študentom in sicer, če ima kdo od vas še kakšno dodatno vprašanje, ki ga morda jaz nisem uspela izpostaviti, pa ste ga morda poslali. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz bi mogoče malo se vrnila na začetek, ko smo govorili o umetni inteligenci. Vseeno je to zdaj ena izmed osrednjih tem, se mi zdi tudi pri študentih, ki se odločajo za zaključna dela. Ogromno jih je na temo AI-ja. Pa me samo zanima, ogromno govora o priložnostih, ki jih nudi. Mene pa zanima, kje vidva vidita, da nas lahko AI nas mlade na trgu dela ogrozi. Na katerih področjih morda pa se lahko malo bojimo. Ja. Kar začne. Nadaljevala. Jaz mislim, da v osnovi se začne pri poslovnih modelih. Že ko gledamo samo IT industrijo in v bistvu, ko gledamo znanje z področja IT-ja pa AI-ja, v bistvu vidimo, da postaja to zelo globalizirano in zelo centralizirano. Ves razvoj se v bistvu dogaja v parih centrih na svetu, ki so desetletja pred nami. In tako kot vidimo, včasih, ko si videl neko idejo, si jo ti lahko implementiral na lokalnem trgu, tega danes ni več. Zaradi tega, ker v bistvu, ko pogledate start-upe, ko pogledate nova podjetja v nekaterih dejavnostih, boste dejansko ugotovili, da večina tega se dogaja Silicon Valley, vzhodna obala Amerike, mogoče London, mogoče en del Nizozemske, Kitajska seveda, ampak Kitajska seveda drug trg, na katerega mi absolutno nimamo vpliva. In kaj želim v bistvu povedati, ne? Seveda vse te ideje bodo zelo spreminjale poslovni svet, gradile nove poslovne modele, ampak vi boste in mi bomo lahko participirali samo pri drobtinicah. Velike ideje in veliki poslovni modeli se bodo dogajali drugje. In tu pravzaprav jaz vidim največjo nevarnost. Tudi ko pogledate uspešno slovenska podjetja, tudi na področju IT-ja, ali so to v Sloveniji naredila? Ne. Mnogo od njih so se morala preseliti v Ameriko iz dveh razlogov. Prvič zato, da so dobila dostop do drugih vrednotenj, ker za isti poslovni model je lahko vrednotenje v Silicon Valleyju ali v Ljubljani popolnoma drugačno. V Ljubljani je lahko nula, ker nimaš ne exita, ne evaluacije, ne kapitala. V Silicon Valleyju je to lahko 10, 20, 30 kratnik. Kot drugo pa tudi zaradi tega, da dobijo dostop do večjih trgov. Vsi ti poslovni modeli, ki uporabljajo AI, temeljijo na učenju. In to učenje je v bistvu relevantno predvsem takrat, ko ti dobiš veliko bazo. Velika baza je praviloma povezana z velikim trgom. In na veliki trgi delujejo velika podjetja, ne? In zato v bistvu ti v Sloveniji nimaš dostopa ne do znanja, ne do tega, da bi naredil referenčni model, ki bi bil relevanten za neke globalne playerje, in ne do tistih podjetij, ki bi jim ti lahko to prodal. Jaz sem bil prejšnji teden na večeri z mojim prijateljem, ki je CEO ene od teh firm, ki gre v tej smeri, ampak oni imajo v bistvu, oni v bistvu največ delujejo v Ameriki. Mislim, da so celo sedež tja preselili. Slovenijo uporabljajo predvsem za tista dela, ki so
bom rekel, roke, ne? Kjer ni toliko prodaja, ni toliko kapital, ni toliko stvarjanja dodane vrednosti, ampak je bolj izvajanje tega. In največji problem, v bistvu, ki ga jaz vidim, je to, da je ta centralizacija postala izrazito velika. In če deluješ na lokalnem trgu, v bistvu sploh nimaš dostopa do tega, ne do ljudi, ne do tega omrežja, ne do teh podjetij, in zato v bistvu lahko ti samo na nekih malih drobtinicah parcialno to implementiraš. In to se mi v bistvu zdi največji problem. In preko tega v bistvu ne samo, da nimaš dostopa do poslovnih modelov podjetij, ampak v bistvu tudi nimaš dostopa do tega znanja. Ne? Tu je ta osnovni problem, ki ga jaz vidim. Ne? V Sloveniji boš ti zelo težko naredil nek AI, ki se bo torej na osnovi nekega modela učenja, ki bo postal referenčen za globalne trge. Zelo težko. V Evropi je to, mora biti velik trg, mora biti Nemčija, mora biti Poljska, mora biti ali pa Amerika, kakšni takšni trgi. Ne? In tu jaz vidim v bistvu največji problem za vas in največji izziv za vse nas. Ja, jaz bi pa mogoče še dodala samo to, da tudi vse, kar je bilo povedano, tudi podjetja, naprimer, celi sistem tak ne moreš skomponirati v podjetje. Ne? Tisti mali del pa je tudi finančno kar drag. Ne? In redko katero oziroma zelo malo podjetij bi se pa odločilo oziroma se bo odločilo, razen če to ni nujno potrebno, pa če ne dobi kakšna finančna nepovratna sredstva, da določene zadeve skomponira v svoje procese. Tako da ne vidim zdaj, da bi, kar se tiče vas, neko nevarnost, se pravi kot bodoče diplomante. Je pa definitivno tržni izziv za vas kot start-upi. Ne? Poznam kar nekaj start-upov, ki so določene zadeve razvijali in so se tudi obrnili na nas, da so želeli te stvari prodati, ampak so bile zadeve tako razvite, da če bi jih želeli mi uporabljati, bi jih mogli še, ne vem, par mesecev še nadgrajevati, še razvijati, tudi v določenih primerih bi to trajalo leto in spet so določena finančna sredstva in ne nazadnje, potem, ko se to razvije, se lahko uporabi samo za nas. Ne? Ker vsak podjetnik gleda pluse pa minuse. Se pravi, je to uporabno, ima finančno, koliko stane, se povrne to na trgu, dvigne dodano vrednost, dvigne produktivnost. Tako da je pa definitivno startup in take zadeve so sigurno dobrodošle, da se kakšne stvari razvijajo. Pa rekla, ne vidim neke nevarnosti za vas na tem področju. Ne? Super, spet si mi dala eno idejo, eno istočnico. Recimo v retailu, ne, v trgovini, je danes, ne vem, strošek IT-ja, recimo da 1,5% prometa. Zaradi vseh vlaganj v IT-ju in vseh sprememb, ki se zdaj dogajajo, tudi zaradi AI-ja, se v bistvu pričakuje, da bo to v naslednjih letih zraslo iz 1,5% na tam nekje 5%. Kar je ogromno skok. In zdaj, zakaj je to pomembno? Ker če pa pogledate profitabilnost lokalne trgovine, boste v bistvu videli, da v Sloveniji trgovina deluje z EBITDA maržo 6%. Če si predstavljate, da v bistvu vi izgubite dodatne 4 odstotne točke zaradi stroška IT-ja, ne, potem je v bistvu vidite, da boste zelo težko z investicijami tekmovali z nekimi multinacionalkami, ki pa to delajo v centrali in potem samo skalajo to rešitev skozi lokalne trge. Ne? Tako da ne želim biti tu pesimist. Jaz mislim, da v vsaki taki zadevi se odpirajo priložnosti, morate pa razumeti, da je ekonomija ne glede na vse te tarife, debate in tako, ki se dogajajo, izrazito globalizirana. In mislim, da se ne bo spremenil trend, lahko se bo upočasnil, mislim pa, da je smer jasna. Še naprej se bodo zadeve globalizirale. Pa ne nazadnje,
so ljudje tisti, ki bodo delali za tem, ne? Ljudje pa vemo, kako smo naravnani. Bog ne daj kakšne spremembe, samo tisto, kar je ustaljeno, ne daj me ven z ritma, sem že na to navajen. Ne? In spet se vrnemo k ljudem, k nam samim. Ne? Absolutno, absolutno. Morda še kakšno vprašanje? Pardon. Ampak koliko bi pa vidva ocenila, da se je, v zadnjih 5 letih pri vama kot pri delodajalcema spremenil profil delavca, ki ga iščeta? Se je morda to, kaj sta morda iskala pred 5 leti, pa zdaj ta razvoj tehnologije, ki je prišel, kaj iščeta danes? Profil se toliko ni spremenil, zato ker pač delamo ogromno na izobraževanju in tisti, kateri nima tega znanja, ne, se pač pri nas potem usposobi, nauči. Zakaj? Zaradi tega, zato ker tudi, če bi bili zahtevni, kadrov na trgu skoraj da ni, ne, in pač se mora zadovoljiti s tem, kaj je, in moraš narediti vse, da pač kader usposobiš, naučiš oziroma ga izobraziš do te točke, da pač dobiš takega, kot si ga želel. Tako da... Ampak to je zelo nevarno vprašanje. Zelo, zelo nevarno vprašanje. Ker je zelo zanimivo vprašanje. Ko ga postaviš na tej ravni, enemu od naju, bi rekla, ne, ni se kaj dosti spremenilo. V zadnjih 5 letih, ne. Iščemo praktično iste ljudi in jih tudi ne dobimo. To se je spremenilo, ne. Ampak makroekonomsko je to zelo nevarno, zaradi tega, ker ne vidimo, da se v bistvu dogajajo strukturne spremembe v ekonomiji kot taki in da v bistvu zaradi tega Amerika je toliko povečala prednost pod Evropo. Če gledate recimo GDP v zadnjih 10 letih, je v bistvu, se pravi, ameriška pa evropska ekonomija 10 let nazaj je bila približno enako velika, danes je ameriška enkrat večja. Lahko da je to torej več vzrokov za to, ampak en od vzrokov je v bistvu to, da oni imajo izredno razvite te storitvene in visokotehnološke industrije, ki jih v bistvu mi nimamo do te mere. Ne? In zato v bistvu nimate podjetij, ki bi jim lahko postavili to vprašanje in ki bi odgovor na to bil, ja, ful se je spremenilo. To je ta problem. Premalo je teh podjetij. Se malo more start-upov, malo more vlagam v to, ampak ko pa pogledate na makronivoju delež teh podjetij, v smislu stvarjenega deleža GDP-ja, je pa mislim, da to še absolutno premalo. Morda še kakšno vprašanje? Lepo zdrav še z moje strani. Prej smo govorili o teh mehkih spretnostih pa digitalnih sposobnostih, kaj pa so lastnosti dobrega menedžerja danes? Se da tudi kar dosti povedati, ne? Ja, mora dejansko več ni tak, da imaš mislim, da imaš tako vodenje, pač, da si, jaz se hecam, pa vedno rečem sončni kralj, ne? Da je samo vse v enem vodji, v enem menedžerju, ki pač odloča vsem, ampak mora biti vključujoči način vodenja. Moraš voditi dejansko z vzgledom, moraš poslušati sodelavce, moraš priznati, da česa ne veš, ne? Primer, moj moto je, da se da, ne? In jaz dostikrat sodelavcem priznam, da česa ne vem in jim tudi argumentiram, da če bi jaz bila vse ved in bi vsem vedela, potem mi njih ne bi potrebovala, ne? In dejansko dober menedžer mora zaupati sodelavcem, mora biti tudi ene vrste mentor, mora se znati odločiti, se pravi sprejeti odločitev, če na primer sodelavci ne sprejmejo odločitev, se pravi hitro odločanje, in mora hoditi po svetu z odprtimi očmi, kajti mora iskati cel čas priložnosti in mora dejansko zaupati svojemu timu. In to je to, ne? Jaz mislim, mogoče zraven tega, kar je Sabina povedala, še 2 dimenziji, ki sta postali izrazito pomembni
po mojem, v zadnjih 30 letih, koliko sem jaz opazoval to spremembo managementa, se pravi, govorimo o top managementu. Eno je, da svet postaja vedno bolj kompleksen. In naloga top menedžerja je tudi to, da razume to kompleksnost, jo zna sintetizirati in tudi poenostaviti. Zakaj je to poenostavljanje zelo pomembno? Ker če ti ne narediš te sinteze poenostavljanja, na eni strani težko predvidiš, kaj se bo zgodilo in to je zelo pomemben del tega, na drugi strani pa tudi težko razložiš svojim zaposlenim, kaj se v bistvu dogaja. Tako da to rekel, sintetiziranje kompleksne realnosti se mi zdi izrazito pomembno. Drugo je to, da ni več direktorjev, ki bi bili zaprti v pisarnah v 10. nadstropju in ne bi imeli stika z realnostjo. Ti danes moraš imeti zelo velik stik z realnostjo, podatki, biti detajli, imeti hands-on, ker če nimaš hands-on, te v bistvu ni. Te konkurenca povozi, ker ne veš, zakaj se gre. Tako da to se mi zdi drugo. Tretjo, kar se mi pa zdi zelo pomembno, je pa ta storytelling, ki je pa po mojem bolj stvar leadershipa kot pa managementa, ampak storytelling je pomemben z vidika in motiviranja vseh deležnikov in pri tem, da v bistvu znaš smer vedno znova predstaviti na način, da vse deležnike motivira. Četrto, kar se mi pa zdi zelo pomembno, je pa to, da menedžer danes mora znati upravljati za množico deležnikov. Teh deležnikov danes je morje in vsak od njih ima lahko zelo velik vpliv na tvoje poslovanje. Tako da to sintetiziranje v povezavi z obvladovanjem te kompleksnosti deležnikov se mi zdi izrazito pomembno. In kot si rekel, motivator, absolutno. To definitivno. In mogoče še ena zadeva, ker sem sama tudi parkrat to doživela, ko sem delala še v reviziji, da menedžer oziroma direktor, zdaj tudi menedžer je lahko menedžer manjšega podjetja, se pravi, včasih smo jih drugače poimenovali. Direktor, menedžer je bil menedžer, če si vodil veliko korporacijo, veliki sistem, lahko si tudi menedžer v srednjem podjetju, tudi v malem podjetju. Ampak razlika, včasih, ko si prišel k kakemu menedžerju, je imel mizo tako, kot je ta, pa mogoče en listek gori. In to je bilo to. In je samo delegiral. Jaz verjamem, da če kdo pride k nama dvema v pisarno, je miza obložena z papirji, z dokumenti in tudi sama sva vpeta, mislim, da tudi ti, jaz definitivno sem tudi v operativne zadeve. Se pravi, ni samo, da samo kličeš, napišeš mail, reši to, da delegiraš, ampak sam stvari delaš. Pa ne samo plane, ampak pa ne gledaš samo poročila, ampak tudi operativo delaš. Se pravi, tudi prodajaš, koledar moje fejst napolnjen in že čakam, kam moram jutri vse iti, na kakšen sestanek, vse, včasih direktori so šli, oziroma veliki menedžerji so šli na kako pogostitev, podpis, pogodbe, na kako zabavo in to je bilo to, Tako da se je res tudi z tega vidika spremenilo, Obstaja tudi ena dimenzija, o kateri se premalo pogovarjamo in to je rok trajanja menedžerja. Zanimivo vprašanje, se pravi, kdaj, ko ti prevzameš neko firmo, po kolikih letih si ti najbolj učinkovit in kdaj začne ta tvoja učinkovitost padati. In dejansko obstajajo raziskave v zvezi s tem, ki kažejo, da v bistvu je povprečju to nekje 8 do 9 let in je tudi razlaga, zakaj. Prva 4-5 let ti spoznavaš, se učiš, testiraš in tako dalje. Po 4-5 letih ugotoviš, kaj funkcionira, tam med 4. pa 8. 9. letom to implementiraš. Potem pa ti začne tvoja učinkovitost pa produktivnost padati, zato ker si v bistvu zadovoljen. Ker postaneš
complacency, kaj je to slovenska beseda? Se pravi complacent. Skratka, nisi več toliko prilagodljiv in nisi več tako produktiven, ker si zadovoljen s tem, kar si naredil, ne? Nimaš več tega izziva. In potem si misliš, da vse znaš. In potem, ko misliš, da vse znaš, začneš delati napake, za katere misliš, da se ti ne bodo zgodile. In zato se potem začnejo dogajati napake menedžerjem, zaradi tega, ker so v bistvu zaslepljeni z lastnim uspehom. Tako da je treba tudi o tem razmišljati. Zanimivo odgovorja, oziroma več odgovorov. Videla sem, da bo še eno vprašanje. Ja, pozdravljeni. Mene pa zanima, ker prej smo govorili o življenjepisih pa o delu mladih v vaših podjetjih, pa me zanima, kaj je mogoče ena stvar, ki pa jo vidva pogrešata pri mladih, ko pridajo ali delati mogoče študentska dela, ali se ravno zaposlijo po fakulteti, ali pa mogoče samo na kakih projektih. Eno stvar moramo povedati. Samoiniciativnost. Je primanjkuje? Ja. Ne pri vseh, ampak pri večini. Tisto res, da prideš na počitniško delo, ne zaradi tega, da zaslužiš, ne? Ampak da si res samoiniciativen, da ko zmanjka delo, se pravi, ko končaš, da greš vprašati, lahko še nekaj naredim, ali vidiš nekaj, pa bi lahko naredil, ali sam poiščeš si kako delo, se pravi, ne vem, raziskuješ na internetu. Naprimer, vse pri nas, mi imamo ful različnih, zelo veliko počitniškega dela, naprimer lansko leto, pa to je bil rekord, smo jih imeli 40 čez počitniško delo, ne? Zelo, zelo veliko. Tudi letos imamo že 35 vlog, ker sem jih v petek gledala in je zdaj kar izziv, kako določenim reči ne, ker je res, nimamo toliko dela. Ne? Nekaj jih pride v proizvodnjo delati, nekaj jih bo v režiji, tako da res tista samoiniciativnost bi jaz dala na prvo mesto, oziroma tudi radovednost. Ne? Ja. To pa je zdaj že mentorstvo. Ne, zasmejal sem se zato, ker sem lahko samo kritičen do sebe. Jaz sem absolutno preveč izgubil stik s mladimi. Se pravi, do mene praviloma prijajo samo še ljudje, ki prijajo v organizacije, pa če grejo čez neko sito. In imam premalo stika z študenti, imam premalo stika z to generacijo, ki neposredno, torej ki končuje študij. Čeprav sem včasih ful imel, pa mi je bilo super, ampak samo kritično, absolutno sem preveč izgubil stik s tem in pravzaprav ne vem, ne znam dati odgovor na to vprašanje. Ne vem. Predvidevam pa, da je to res, ker to opažam. Mislim, da je družben fenomen to, da smo premalo samoiniciativni. Jaz, če se spomnim nas v 90-ih letih, kar je sicer pogojeno, jaz mislim, da za širšo družbo, ne? Mi smo bili lačni uspeha, grizli smo, iskali, cukali za rokave, ne vem kaj vse, ne. Danes je standard mnogo višji in mogoče tega niti ni več toliko potrebno. Mi nismo imeli dostopa do vsega tega znanja, ki ga vi danes imate. Mi nismo imeli dostopa do teh ljudi, ki jih vi imate, ne. Tako da, na eni strani, jaz mislim, da vam je zdaj lažje, na drugi strani pa je tudi dejstvo to, da je konkurenca med vami mnogo večja. Mnogo večja, kot je bila takrat. Takrat, če si ti bil samoiniciativen posameznik, si izstopal. Danes, če si samoiniciativni posameznik, mogoče več toliko ne izstopa, zato ker vas je 100 ali pa 50 v Sloveniji, ki targetirate isto delovno mesto, isto organizacijo. Tako da, kar je tudi lahko v redu, ker vas bolj izbrusi. Ampak samoiniciativno se pa strinjam. Jaz mislim, da to je zame prvo. To je zame absolutno prvo, kar pri človeku šteje. Še morda kakšno vprašanje? Ne? Potem pa najlepša hvala gostoma, da ste se odzvala vabilo naše fakultete, da ste tako iskren in bogat pogovor. Najlepša hvala tudi vsem vam, ki ste nam prišli prisluhniti v živo, pa tudi vsem vam, ki ste nam prisluhnili na poti, doma, v službi ali kjerkoli že ste. To je bil BDP Ekonomsko-poslovne fakultete. Se slišimo in vidimo kmalu.